primeru Društva svetega Jakoba. Namreč Društvo svetega Jakoba navadno malo pred koncem leta predstavi enega od pomembnih ljudi iz kamniške občine. Lani je bil to Lizar, tudi uresničevalec Plečnikovih zamisli Franc Koncilija. Predlansko leto pa rezbar Max Bergant. Leto se spominjamo Šmrčana Petra Nagliča, ki ga bodo predstavili Matjaž Šporar kot svojega zanimivega prednika, tukaj je Matjaž, Miha Špiček iz etnografskega muzeja kot fotografa in Andrej Dular kot ščetarja in podjetnika. Da gre za dobre poznavalce Petra Nagliča, kažejo tudi njihove objave. Vsi trije so sodelovali pri izdelavi razstavnega kataloga od domačega Praga do Jeruzalema, fotografski zapisi Petra Nagliča, ki je šel leta 2014 ob razstavi v etnografskem muzeju v Ljubljani. O svojem dedu je Matjaž Šporar pisal tudi v letošnjem kamniškem zborniku. Članek je imel naslov Fotografski zapisi ščetarskega mojstra Petra Nagliča iz Šmarce pri Kamniku. Miha Špiček je o fotografiji Petra Nagliča objavil dva članka. Digitalizacija fotografske zbirke Petra Nagliča, to je bilo leta 2013, in fotografska zbirka Petra Nagliča leta 2014. Magister Andrej Dular pa je letos v etnologu, glasniku Slovenskega etnografskega muzeja, pripravil članek, torej predstavil razstavo fotografij Petra Nagliča z naslovom Od domačega Praga do Jeruzalema. Prvi pa je vsaj po mojem vedenju o Petru Nagliču in Nagličevi tovarni Ščet in Čopičev že leta 1996 v kamniškem zborniku pisal Janez Humar. Peter Nagljič je bil njegov boter in moj mož ga je cenil in ga imel rad. Na splošno je Petra Nagliča opisal takole. Po značaju je bil Peter Nagljič izredno skromen, delovan in globoko veren. Zato je bil priljubljen tako v poslovnih, kakor tudi v prijateljskih krogih. Izjemna je bila njegova ljubezen do mladine in sposobnost uživljanja v njene probleme. Mladina je s svojim pristopom in znanjem privlačil kot magnet. Kot podjetnik pa je imel zelo realen čut za svoje okolje, ki se mu je znal prilagajati, ne da bi pri tem izgubljal svojo istovetnost. To najbolje izraža dejstvo, da je bil od 20. do 60. leta abstinent. To je še ena lastnost Petra Nagliča. Na sončni večer bo z igranjem na citre olepšal Tomaž Plahutnik, ki ga kot vse nastopajoče lepo pozdravlja. Njega vabim, da potem pa seveda sledijo naši gospodje, tako kot so se sami domenili, da vam bodo predstavili Petra Nagliča. Želim vam lep večer.
Dobro večer, tudi v mojem imenu. Jaz sem pač Matjaž Porar, prihajam iz Šmarce. Danes bomo pa govorili o mojem dedu. Se pravi, lepo vas vse skupaj pozdravljam. Tudi zahvaljujem se patrom za gostoljubje, da lahko gostujemo v tem čudovitem ambijentu. Predlagal bi pa, če se lahko mačkan zmanjša svetlobo, če bi šlo, da bo tele posnetki bolj razvidni. Torej, za uvod, kratek uvod bi dejal takole, če jaz sem nekako, bi rekel, srednja generacija in naj bi bila tale zgodbica oziroma zgodba mojega deda sporočilo generacijam, ki so malo manj mlade, da nam je mar za to generacijo, ker kajti mi smo po tej generaciji prišli in tudi malo bolj mladim pa sporočilo, da bojo znali tudi bolj čestiti korenine, kajti naš narod zdi se, da v zadnjih časih, da premalo spoštujemo sami sebe. Moj ded je bil izjemen človek, kot je bilo že slišano, bil je skromen in zdi se, da je mogoče s tem svojim prispevkom oziroma svojo fotografijo ostal nekje na pol poti. Ko sem leta 1997-1998 našel oziroma odkril to dediščino v domači hiši, sem dobil nekako izziv, da jaz to njegovo delo, ki je bilo nekako začeto, da jo dokončam in sedaj seveda predstavim tudi širši publiki in javnosti. No, če gremo kar naprej, kaj je bistvo te zgodbe, to je zame je to v bistvu zgodba, v katero so vpletena močna čustva. To je pravzaprav odnos med dedek, vnuk, midva se sicer nisva nikoli srečala, ker sem jaz se rodil po njegovi smrti, ampak vseeno ta nevidna zgodba, ki naj jo povezuje, se plete oziroma mogoče je iz dneva dan močnejša. Njegova fotografska zgodba je zelo pestra. Prav biser te zgodbe je, da je izredno raznolika ta dediščina. Njega bi lahko uvrstili med pionirje dokumentarne fotografije. Tretja nekako taka točka, na kateri bi se ustavil, je, da ta zbirka predstavlja tudi pomemben doprinos kulturni dediščini našega naroda, kar so zaznali tudi predstavniki že sedaj v preteklosti raznih muzejev. Seveda, ob odkritju sem pa sam tudi prišel nekako do zaključka in do zaveze, da najdem, da to njegovo zbirko prenesem v prostor širše po Sloveniji, da pride tudi med širšo javnost. Recimo, tale fotografija predstavlja njega, ko je bil star 16 let in to je, bi rekel, najstarejša nedvoumno datirana fotografija iz leta 1899. To je posnetek sicer, ki je bil narejen pred domačo hišo, ampak po laboratorijski obdelavi je zgleda, kot da je v ateljeju. Prilepljena je pa slika na te kartonske podlage, ki so se imenovali takrat kot kabinetni portreti. Naslednja zadeva bi bila, naslednja stopnja bi bila predstavitev njegovega doma pri Končkovih v Šmarci. Zakaj pri Končkovih? Nagličeva hiša je bila v Šmarci, če se peremo iz Domžal proti Kamniku, je bila z južne strani prva oziroma ta končna in to ime izhaja iz tega imena, zato se je ohranilo domače ime pri Končkovih. Če tle, tale hiša, recimo to domača hiša je zanimiva, posneta v letu 1915, kaj je zanimivost, če opate kleni vložek na strehi, tu v tem delu je imel Peter svoj atelje. Zanimivo je, da je takrat je fotografija obstajala na steklu. Za steklo pa je bilo potrebna ugodna naravna svetloba, ker pa tega ni bilo, si je on v zgornjem podstrešnem delu ustvaril ta ateljejski prostor,
del posnetkov pa je ustvaril tudi izven oziroma na prostem. Tukaj so navedene razne moje razmišljanja o življenju. Življenje pač je nekje čudež in dolžni smo ta čudež, bi rekel, spoštovati. Ko pa razmišljamo o svojem izvoru, pa se lahko tudi sprašujemo, odkot smo prišli, kam gremo, in prav ta odnos posameznika do svojih prednikov, do širše skupnosti je pomemben tudi v smislu razvoja oziroma spoštovanja korenin naroda. Peter je bil kot med mojimi predniki definitivno najbolj izstopa po svoji ustvarjalnosti, po svojem razgibanem življenju, in to je ded po mamini strani. Klicali so ga Končkov Peter, živel pa je v Šmarci od leta 1883, ko se je rodil, do leta 1959. Praktično je celo svoje življenje bil aktiven v Šmarci, z izjemo nekaj let, ko se je v Gradcu učil za ščetarja in potem kasneje, ko delal mojstrski izpit. Pa odsoten je bil tudi v letih prve svetovne vojne, ko je služboval na Ljubljanskem gradu. No, tale fotografija ga prikazuje v svojem ateljeju v okoli leta 1912. Takrat vidite ga pražnje oblečenega tudi z raznimi temi broškami, ki so pripadale, on je takrat stopil v marijino družbo in je pripadal tej skupnosti. Tukaj v tej družinski zgodbi ne morem mimo moje mame, ki je nekako ona tisti nevidna nit, ki je naju povezuje z dedom. Ona je nama sestro v teh raznih večerjih znala izredno lepo opisati njegovo osebnost, izredno ga je cenila, spoštovala. V bistvu se je videlo, da to ni en navaden odnos mame z očetom, ampak to je bilo nekaj več, je bilo tudi eno brezpogojno spoštovanje, zaupanje, tako da to so bili nepozabni večeri. Tukaj je na fotografiji zelo kmalo po rojstvu moja mama z svojo mamo, leta 34 in pa leto kasneje je v domačem vrtu fotografirana s svojim očetom. Zdaj, če se vrnem nazaj k dedu. Dedov ded je bil izredno ustvarjalen, aktiven. Svoje prve šolske korake je naredil v šoli, v osnovni, pač takrat je bila to osnovna šola, se pravi ljudska, jednorazredna ljudska šola na Homcu. Obiskoval jo je 7 let. Ta fotografija pa prikazuje prav to šolo. To je bilo v bistvu stara homška šola. Zanimivost te fotografije, da je bila posneta ravno leta 34. Če ste pozorni, iz okn visijo črne zastave, to je bilo po atentatu na kralja Aleksandra in po njegovi smrti. Ne? In so bili dnevi žalovanja. Otroci so pa postrojeni v žalnem sprevodu. Seveda, po končani tej osnovni šoli so začeli razmišljati glede na to, da je bila doma ščetarska obrt, ga je oče Jožef začel že zelo zgodaj usmerjati v te ščetarske spretnosti, tako da bi kasneje lahko prevzel tudi družinsko obrt. No, na osnovi tega so se odločili, bil je ta osnova ščetarstva je spoznaval že doma, kar pri svojem očetu. Kasneje pa je v letih 1991 se je te spretnosti pridobival tudi v bližnjem oziroma v avstrijskem Gradcu. Kasneje pa je še enkrat v letih 12-13 odšel tja, da je opravil izpit mojstra iz ščetarstva. Ta obisk oziroma ta doba šolanja v Gradcu mi je izredno koristila tudi pri spoznavanju nemškega jezika, kar mi je zelo koristilo kasneje pri uporabi razno razne literature, ne samo v ščetarski proizvodnji, temveč tudi pri fotografiji in nasploh. Seveda, ustvarjanje družine po šolanju je prišlo na vrsto tudi ustvarjanje družine, ampak njemu je
te načrte dokaj dobro prekrižala prva svetovna vojna, tako da se je na skupno pot z Marijo Bonač podal relativno pozno. Bil je takrat star že, to je bilo leta 1920, so bila že kar lepa leta. Spoznala pa ste se na Notranjskem, v Sevčku, tja, kjer je zahajal na obiske k sorodnikom. Sevšček bo mogoče komu znan tudi v povezavi z Maksim Gašparjem, ne, to je naš slovenski slikar. On je izhajal prav iz te vasi in mama, spomnim se, ko mi je babica večkrat rekla, ko je v kakšnem članku zasledila ime Gašpar, je rekla, no, tale je pa pri nas rbutal hruške in češple in jabolka, ne, ker so bili praktično sosedje. Ščetarstvo bi omenil, v ščetarstvo se ne bi več spuščal, pravzaprav o njem bo še govora. Omenil bi ga samo toliko, da kaj bistvo, to ščetarska obr doma mu je omogočala zelo solidno eksistenco. In ravno zaradi tega je on veliko svojega časa lahko posvetil fotografiji, še boljši dejavnik pa je, da je bil od fotografije neodvisen, kajti s tem je lahko fotografiral čisto po svoji duši in po svoji inspiraciji. Ni bil, profesionalno ni bil vpet v fotografijo. Za fotografijo si je uporabil, si je nabavil razne pripomočke, tako da je lahko sledil vsem fazam, od izdelave fotografije na terenu, pa do končne izdelave oziroma razvijanja kemične obdelave in tudi končne izdelave fotografij. Nekaj fotografij je znano, da je tudi prodal, ampak vendarle mu ta komercialni interes ni bil v prvem planu, tako da si je večinoma pokrival le manjše stroške. Čar fotografije, kaj je tisto, da ga je začaralo za celo življenje, to pravzaprav teh podatkov niti nimamo zapisanih. V glavnem, on je izredno bil širokega razmišljanja, širokopotezno je razmišljal tako v poslu, tako tudi v vsakdanjem življenju in tudi v stroki. Predvsem pa je ta širok pogled mu je koristil pri sami fotografiji, ker je s tem je on lahko fotografiral prosto, razne motive, dejansko je kamorkoli se odpravljal, je vedno je bil fotografski aparat njegov spremljevalec. Tukaj je ena taka panorama treh fotografij. Desna je, tole vidite, je pogled iz Homskega hriba, desno vidite še Sovanov dvorec, ki še stoji, to je obdobje med vojnama. Potem se vidi, v sredini je Šrajeva elektrarna, pa tukaj skrajno desno cerkev v Volčjem potoku, ostalo je pa praktično nepozidano. Tole so začetki, dedek je upisal to na fotografiji, je pripisal, da je to začetki medicinske tovarne, to je dejansko začetki tovarne Lek v Mengšu, leta 36. To je pa en od pogledov na Kamnik v sredini, tukaj imate zaplice. Ta sprednji del se pa vidi, da je praktično še nepozidan. Njegov ta širok pogled na življenje ga je nekako uvrstil v, bi rekel, ali mu vzbujal v njemu izredno veliko željo po romanih. Tradicionalno pozitiven odnos v družini do vere mu je to samo še podkrepil. Tako se je že zelo zgodaj udeleževal teh roman, razno raznih. Prvo roman je, se mi zdi, da je začel že leta 1905, o katerem ni dosti zapiskal, to je šel v Rim. No, prvo tako večje romanje pa je bilo potem leta 1908 v francoski Lourdes. Iz tega romanja se je ohranil zelo lep dnevnik, žal pa takrat ni imel s seboj fotoaparata, tako da ohranjenih fotografskih posnetkov z tega romanja ni. Zdaj pa čez dve leti se pa potem odpravil v sveto deželo in takrat je pa imel svoj fotoaparat že s seboj in je ustvaril, v bistvu je bil v tej odpravi, katera je obsegala 540 romarjev, je imel edini fotoaparat in je zabeležil krasen spomin
ti posnetki pa so v bistvu ostali tudi pričevalci za vedno. Tle je treba poudariti, da je recimo čas romanja je segel v čas fotografiranja na steklo. On si je to romanje si posebno z te steklene plošče priredil na celuloidni papir, s tem, da si je olajšal pot in poenostavil samo romanje. Tako da je, ni bil tako obremenjen s to težo, ker steklene plošče so relativno težke. Tale posnetek pa kaže eno od romanj na svete višarje in če bo po sreči, bo drugo leto je v planu, da bi bila tam tudi razstava, zato ker je ded ustvaril ta en fotopis iz serije posnetkov in opisom romanja iz leta 33. No, tole je tak romarski pregled, to so tri posnetki, se pravi desno zgoraj je, to je samo ena skupina romarjev v Sveti deželi leta 1910. Spredaj vidite tudi vodja te odprave je bil takratni knezoškof Bonaventura Jeglič, dedek pa sedi je pa tukaj le. Zdaj ta slika je ni tako ostra, ampak če bi jo pogledali od blizu, bi videli, da je večina vseh romarjev dokaj resna, mrka, ded pa je, sedi z aparatom v naročju in ima prav en tak duhovno odmaknjen pogled, ker je pričal o tem, da je bil nekje v takem pozitivnem občutku. Tole romanje je iz leta 34 v Rim. Zanimivo je, da je on se odpravil na romanje 14 dni, preden se je rodila moja mama. Se pravi, doma je bila žena petič noseča, štiri majhni otroci, žena stara 49 let, vse je šlo zelo na knap, ampak on je imel izredno vero v pozitivno, v dober razplet in je kljub temu se odpravil na romanje v Rim. Tole pa je eno pač od izletov ali pa takih roman v Maribor, to so bili takratni Slovškovi dnevi leta 36. Zelo ga je zaznamovala prva svetovna vojna. On je bil leta 1914, konec leta 1914 bil poklican. Službo je pa pričel leta 15, pomladi leta 15. On je bil po naravi zelo mila duša in ta krvavi ples ga je zelo mučil. Še posebno potem, ko je videl te ranjence, ujetnike, zlomljenega duha, se je veliko krat spraševal in tudi v svojih zapisih opisuje, da mu je veliko krat prav pogovor z Bogom pomagal, da je dejansko da je priživel to obdobje. Zanimivo je, ker je bil relativno šibkega zdravja, dva taka momenta sta, ki sta ga rešila fronte. Prvo je to, da je bil relativno šibkega zdravja, drugo je pa to, da je znal fotografirati. On je sicer začel iz vojaško službo na Vrhniki, ampak je prav ta dejavnik, to šibko zdravje ga je rešilo okušanja trpkega pelina fronte. Tako da je potem pristal na Ljubljanskem gradu. Drugo dejstvo pa, da je znal fotografirati, mu je pa omogočilo, da je naredil krasno dokumentarno zgodbo o življenju, o preseku časa na tedanjem Ljubljanskem gradu, ki je bil karantenska postaja za vojne ujetnike. Ta sklop je izredno lepo opisan v knjigi Mestnega muzeja Ljubljana, ki je tudi tukaj mogoče za pogledati. Tako da je on potem ustvaril izredno dokumentarno zgodbo. Tudi kustosi Ljubljanskega mestnega muzeja so del svojega arhiva oziroma del svojih v depojih našli nekaj artiklov, ki so bili izdelani prav v času času prve svetovne vojne na Ljubljanskem gradu. To so tri posnetki, recimo levo zgoraj pozirajo italijanski vojni ujetniki, to je bila v bistvu karantenska postaja, te ujetniki so bili bolj prehodnega značaja, to je dnevno prihajalo in odhajalo ogromno teh ujetnikov, spodaj vidite prevoz in pa pač razdeljevanje hrane na Ljubljanskem gradu, tako kot je bilo takrat.
ljubezen do planin, to je tudi eden od segmentov, ki ga je zelo zaznamoval, imel je rad naravo, s tem pa tudi planine. Zelo ljube so mu bile tele planine bližnje, kamniške in zelo pogosto obiskoval predvsem tukaj Krvavec, Gritavec, Kamniška Bistrica in potem še naprej. Zanimivo pa je, da je zaznati v njegovi družbi večkrat bilo zaznati tudi njegove sodelavce. To pa pač bi rekel, da priča o tem, da je imel tudi s svojimi podrejenimi zelo dobre odnose, da so tudi v prostem času šli z njim pač v hribe. To so taki trije posnetki iz tega pejsaža planinskega. Levo zgoraj je na vrhu Grintovca, koča v vratih, no tole pa spodaj je pa trenutek blagoslova križa na Škrlatici leta 35, ko ga je blagoslovil tedanji škof Rožman. Izredno ga je zaznamovala ta doba, poslovna doba, on je skozi vse svojo dobo praktično enkrat do dvakrat tedensko hodil v Ljubljano. V Ljubljani je imel poslovne prave partnerje in ta njegov, to njegovo oko za spremljanje novitet mu je diktiralo, da je se ustavil in je fotografiral razno razne spremembe po Ljubljani. Leta 1895 je bil v Ljubljani, kot vemo, potres. Takrat so bile kar velike poškodbe raznih objektov, nekaj se jih je celo porušilo ali pa jih je bilo potrebno porušiti. No in to je bila pač nova priložnost za gradbeno ustvarjanje v Ljubljani. No in ded je skozi te obiske po Ljubljani vedno znova posnel kakšen posnetek. Zanimivo je pri tem, da recimo, če govorimo o urejanju struge Ljubljanice, to je obdobje cirka 2 let, ko se je to urejalo, ampak on ni samo slikal samo enega segmenta, ampak je pač začel od začetka in je na vsake toliko časa naredil kakšen posnetek, tako da imamo celo kronologijo urejanja Ljubljanice. To je pejsaž te gradbene prenove Ljubljane, gradnja Plečnikovega stadiona leta 35, ki je bil zgrajen za namen evharističnega kongresa. Desno je asfaltiranje nekoč Blajversove ulice, danes je to Prešernova. V ozadju vidite tole predsedniška palača sedanja, tole pa urejanje okolice Ljubljanskega gradu, tudi leta 34. Kultura v srcu, bil je izredno dejaven, življenje na vasi je takrat potekalo nekoliko drugače kot danes. Ta vaški duh je sedaj več ali manj izpuhtel, takrat pa je bilo to drugače. To duhovno življenje, družabno življenje je potekalo na povsem drug način. Bili so razne igre, zbori, druženje, tako da je in on se je dokaj pogosto vključeval v te dejavnosti. Tale posnetek je tukaj narejen v Kamniku leta 1938, ravno včeraj bila v Kamniku proslava v spomin generalu Maistru. No, tole pa trenutek, ko se prav snema, če vidite, bilo tole, to je trenutek, ko je bila sneta ta zavesa iz spominske plošče generalu Maistru na njegovi rojstni hiši. No, tole je pejsaž iz te kulture. Tukaj imamo, kako igralci pozirajo po eni igri, kar na prostem, cel igralski ensambl pozira za fotografijo. Tole pa je izredno lep homški kulturno-prosvetni dom leta 1920. Za ta dom je pobudnik gradnje oziroma same postavitve bil homški župnik Anton Markun. On je bil takrat je v homški fari zavel nov veter, ko je prišel, mislim, da leta 1909. Bil je narodni buditelj, nosil je zelo moderne ideje in skratka je dosegel, da so ljudje s celo skupnostjo, da so zgradili ta tudi arhitekturno, zelo lepo zgradbo, ki pa je po vojni žal končala v zubljih. No, tole pa tak gospodinski tečaj. Vidite, kako lepo pozirajo bodoče gospodinje.
tudi izdelano leta, to je tudi ena od šmarskih domačih hiš. Kot tehnik, kot zaprisežen tehnik, podjetnik Ščetar je imel smisel za vse novo, za vse izume, tudi mogoče sreča, da je živel v času, ko je bilo precej teh tehničnih novotarij, no, tako da je on svojim smislom za te dogodke takoj, recimo, bil je tudi odziven, takoj na mengeškem letališču je pristalo letalo in on je takoj pri kolesarju s kolesom in za fotoaparatom in naredil takoj nekaj posnetkov. No, spremljal je tehniko tudi na ta način, recimo preizkušanje motornih sani. Tole je pri Valpetičevih v Šmarci, kjer je bila parna pekarna. No, tole mislim, če se namotam, je tole gospod Karel Humar. Mislim, da to je tasto do gospe Marete, oče od Janeza. No, on je bil zelo pet tudi v Nagličevo dejavnost. Tole je pa, glede na to, da je imel dedek Ščetarsko, v svojem ščetarskem obratu je bila tudi turbina oziroma izkoriščanje vodne sile, je zelo rad slikal vodne naprave. No in tole je ena od fužin, to je konkretno fužina v Šmarci, ki jo danes v tej obliki ni več, ampak je pa zanimivo je to, da je edini objekt, ki se je obdržal do današnjih dni in v bistvu še zmeraj deluje. To se trenutno je v lasti družine Grašič, seveda pa voda ni več kot glavni medij. To je bilo leta 37 in se vidi, kako lepo delavci strumno gledajo in stojijo ob svojem izdelku po obnovi. Gospodarstvo na deželi. No, to je pač zopet en pogled nazaj, mogoče zanimiv tudi iz etnografskega stališča. Tole ljudje, da so zadostili svojim potrebam prehrane in teh navad, boljšega izkoristka vrta in vsega tega ostalega, so se združevali, ideje so prenašali v raznih društvih. Tako je bila v Šmarci že leta 1910 mlekarna. To zanimivo je, ta objekt, sicer ne v taki obliki, stoji še vedno. Ime se pa obdržalo, ne? Tako da so tudi sedanji lastniki, so kar avtomatsko rečemo mlekarski. To je pa en tak moment tega gospodarstva na vasi, sejem govedi v Honcu, ob gasilnem domu, ne, takole izgledalo to nekoč. Tole so koline pri Nagličevih doma, pač tako izgledalo včasih. No, tole pa ena taka zanimiva slika, žganje kuha, ne, ekipa oziroma moštvo iz leta 32. Tukaj vidite tudi mladega degustatorja s steklenico. Ne? Dedek je bil tudi tako, je bil hodomušen. Še podaril bi še tale moment na vratih. Tole so vrata dvoriščnih sanitarij. In na njem piše, tu se oddajajo mili darovi za izboljšanje kmetijstva. Ne? Tako da je znov tudi zadeve močno na kec obrn. Se pravi, v tehniki fotografije je zelo pomembno tudi portretiranje. Ravno pri portretiranju je pomembna ta postavitev, razne scenske obdelave, potem svetloba, naravna svetloba. No in Peter je ogromno teh portretov naredil v svojem ateljeju ali pa tudi kar na prostem. Tu sta dva portreta, tudi zanimiva. Eden je na prostem, to je pač gospa s to opremo, zanimiv je fonograf iz leta 1910. Drugi portret je pa v tej postrešnem ateljeju, na katerem pozirata dva orla v taki pozi. Dedek kot skromna osebnost, kot čustven človek je imel čut za vsakogar. Vsakemu se je skušal približati. Tako je ogromno fotografij namenjeno tudi ljudem z obrobja, beračem, razno raznim osebam, ki so kakorkoli bile prizadete in so jih te njihove usode so se jim obrnile drugače, kot so si verjetno želeli v življenstvu.
No in skozi to se je verjetno mogoče tudi kdaj vprašal, kaj je v bistvu poslanstvo, kaj je tista stvar, ki te loči od sočloveka, da mogoče ne gledaš življenje z ene strani, ampak z druge strani objektiva. No, to so trije taki posnetki raznih oseb, recimo na tovarniškem dvorišču fotografija ene skupine ciganov, ki so prišli z medvedom, potem je tole obisk Moravči in tam na poti je živel pač puščavnik, dokaj odmaknil, živel je v skalni votlini, bil v svojem opisu je napisal, da je bil redko beseden. Skratka, odzev si je čas tudi za take ljudi. No, tole pa v Šmarci, tudi bi rekel vaški posebnež, njegova značilnost je bila, da je hodil po leti in po zimi bos, ne, tudi ne glede na vreme, ne glede na karkoli, vedno je bil bos. Narava, izredno rad je imel naravo, njegovo oko, že po definiciji, ker je bil fotograf, je bilo pedantno, natančno, spremljalo je lepote narave in z velikimi simpatijami je potoval po naši lepi deželi, tole je posnetek iz Blejskega Vintgarja. Tole sta pa dva posnetka, recimo levi je na poti v Kamniško Bistrico. Zanimivost je, ker je na fotografiji je opisal tole drevo, da je bukev sestavljena iz 13 debel. Tale fotografija to ni morje, ne, to so nožice, aktualno mogoče še za današnji čas, ko imamo toliko poplava. Ne. Skratka, tudi takrat voda ni bila nadolžna, je mogel tudi do narave iz druge plati, tudi njeno rušilno moč je izredno spoštoval. Tole pa zdaj nekak en pogled na Kamnik, prvič bi rekel Mekinje, Kočerojeva, Kovačnica, potem je tole je. Čeprav moram sam priznati, da ne vem točno, kje stoji ta hiša, če še stoji, to je Knafičeva vila. Tole pa pogled na Šutno iz Malega gradu. No in Kamnik drugič, se pravi Mali grad, pa potem Cvirnova hiša v ospredju, pogled na, iz zahoda na Kamnik in Kamniške planine, tukaj vidimo Zatrice, dejansko pa to polje vse prazno, ne, nikjer nič. No, tole pa v starem delu Kamnika je mizarstvo Vajbel leta 30. Zdaj ne vem čisto točno, a so to bliže začetki tovarne Menina, ker po spominu vem, da je tovarna. Ampak pač to je eno od mizarstv v Kamniku. No, pa tretjič Kamnik, se pravi, za evharistični kongres leta 33 pred Narodnim domom, zelo lepa stavba, ki je bila kasneje žal porušena, Mekinski prosvetni oziroma društveni dom, no tole pa Plečnikova vila oziroma Kraljevi dvorec, Kraljeva vila ali tudi ima tudi naziv Lovski dvorec v Kamniški Bistrici med samo gradnjo. Spodaj se vidi kamniti ustroj, potem naprej gore je bila pa lesena obloga. Peter in Plečnik v Ljubljani. Tole posnetek gradnje Narodno univerzitetne knjižnice. Tukaj se še lepo vidi grad, zdaj tega posnetka tudi praktično ni moč več narediti. Tole pa je kiosk, ki je tudi delo Plečnika in so ga pred kratkim obnovili. Smo pa dobili tudi informacijo, da je izredno malo ohranjenih ali skoraj zelo redka slika, da je zajet ta kiosk oziroma trafika na njem. Tole so monumentalne žale med tudi v fazi gradnje, že bolj proti koncu. Tukaj se pa gradijo Plečnikove žale v tem delu, ne Plečnikove arkade oziroma tržnica, ne, zadaj je pa stolnica. No, zanimiva zgodba je bila leta 1938, ko je Peter odšel na tole fotografiranje odkopavanja mamuta, takoj ko se je razvedelo. Tukaj levo je še
struga pred posegom Nevarska cerkev in pa ta del škarpe, ki je bil, katere posedanje je bilo tudi razlog, da so začeli premikati to strugo. To je pa detalj iz izkopavanja, tukaj je verjetno zajet že tudi dr. Sadnikar in strokovnjaki, ki so sodelovali pri odkopavanju. To je pač eno od detaljev, potem ko so te kosti, ki jih je bilo potrebno zaradi zaščite, izolirati z zamavcem. Peter in Sveta dežela, leta 1910. Tole je cela odprava, tukaj vidite cela odprava pri vhodu v Jeruzalem. Celotna število 540 romarjev. Tole je krcanje na ladjo Tirol, ko so pred v Trstu, prej so odpotovali. Tole pa cerkev na Sionu. Če opazite, so te dve fotografije opremljeni tudi z opisom. On, potem ko se je po povratku iz Svete dežele, je tudi sam pričel z raznimi predavanji in na teh predavanjih je tudi nekako prodajal te fotografije od romanja in si nekako s to prodajo povrnil stroške. Za zaključek, Peter Naglič, se pravi, bil je ščitarski mojster, podjetnik, fotograf, romar, človekoljub. Marsikoga se je dotaknil, kot se že dejal, nikjer pa ni v njegovih precej zapisanega, ampak nikjer pa ni nobenih informacij, kako ga je ta, s čim ga je ta fotografija tako prevzela ali pa lahko rečemo začarala praktično do konca življenja. Bil je duhovno na enem takem visokem nivoju, mogoče zavedanje minljivosti življenja, da s to fotografijo ohrani, se pravi, nam podarjeno življenje, ki od svojega rojstva pa vse do smrti kot pesek v peščeni uri pada in pada. Kdo ve? Hvala lepa. Skoraj po letu 98, ko smo odkrili tole, ko sem pač odkril to gradivo, sem dobil občutek, da je on ostal na pol poti. Pa sem vzel to za izziv, da pa jaz nadaljujem to pot. No in od leta 98, tukaj boste videli že kar nekaj publikacij, ki smo jih tudi s pomočjo muzejev izdali. Tole pa je bil potovalni kavčak, ki sem ga nekako dal zdaj, v zadnjih dneh urediti v smislu, da predstavlja njegovo življenje, njegove tri atribute, ki so ga do življenja najbolj zaznamovali. Se pravi, njegova ščetka z inicijatami PN, potem Jakobova školjka kot atribut romarjev in pa seveda njegov fotoaparat. Tukaj si lahko potem kasneje tudi ogledamo. Ja, mi imamo še zdaj kartašo, še sem in to krasno. Thank you.
mojem imenu in v imenu Slovenskega etnografskega muzeja. Zdaj jaz bi vam na kratko povedal nekaj o fotografski zbirki Petra Nagliča. Matjaž je že zelo lepo predstavil svojega deda, celotno zgodbo, tako kot smo imeli pri nas na razstavi tudi v muzeju, tako da v te detajle se ne bom več spuščal. Če bom kaj se ponavljal, če bom kakšno fotografijo isto pokazal, kot on se upravičujem, boste še enkrat videli, mogoče se bom bolj vtisnil v spomin. Zdaj, se pravi, o Petru Nagliču je bilo že povedano. Rodil se je leta 83, umrl 59, bil je tretji v generaciji ščetarjev, ker pred njegovim očetom Jožefom je že njegov oče Egidij bil zapisan v registru obrtnikov kot ščetar. Bolj pomembno v moji predstavitvi je pa ta njegova fotografska dejavnost. Ne? Ščetarstvo mu je samo omogočalo ukvarjanje s fotografijo, ker je eksistenčno, se je lahko preživljal s tem. Drugač pa se je že zelo zgodaj srečal s fotografijo, že pri 16 letih, ker njegova najstarejša datirana fotografija je tudi hkrati njegov najstarejši avtoportret. To je tale fotografija tukaj, se pravi 16 let je imel tukaj. Pri 22 je imel že dobro opremo, vsaj po fotografiji sodeč in mislim, da leta 15, ki je tista fotografija, ki je Matjaž pokazal, je imel že na strehi domače hiše imel svetlobnik, steklen pas, kjer je imel fotografski atelje na podstrešju. Ne? Zdaj, kako se je pa zgodba sploh začela? Kako je prišlo do sodelovanja med Slovenskim fotografskim muzejem in gospodom Šporejem? Mi smo naleteli na članek v tedniku Družina februarja 2012 z naslovom Sveta dežela se je skrivala na podstrešju. In to je v nas zbudilo zanimanje in smo se dogovorili, trije sodelavci, kustosi v etnografskem muzeju, da gremo mi do gospoda Šporarja in pogledamo, kaj on skriva, kakšno bogatstvo, ki je bilo omenjeno v tem članku. Ne? Tako da smo junija 2012 prišli do njega in nam je velikodušno odprl vrata, nam pokazal, kaj vse hrani zapuščino svojega deda in smo bili preprosto navdušeni oziroma smo ostali brez besed. Ker tle niso bile samo fotografije oziroma negativi, so tudi ohranjeni dokumenti, dokumenti, ki se tičejo ščetarstva, fotografska oprema, fotoaparati, stativ, laboratorijska oprema, se pravi, kar se tiče fotografije. Veliko je bilo ohranjenih dnevnikov, popisov, negativov, njegovih spominov, tako da bogata zbirka, no, v bistvu vidite, preko 10 000 steklenih in celuloidnih negativov. Plus pozitivi, se pravi, fotografije razvite iz teh negativov. Zdaj, te negative bi lahko v grobem razdelili na dve skupini, se pravi na negative, ki so nastali do leta 30, se pravi od začetka stoletja do leta 30. To so večinoma stekleni negativi, 661 jih je popisal v popisu posnetkov, kjer je zabeležil osnovne podatke, se pravi kraj, datum in opis, kaj na teh posnetkih. Ne. Poleg tega je pa še enkrat več kot enkrat več je pa nepopisanih, se pravi, so pa negativi, ki so zelo podobni tistim popisanim, se pravi, so tudi osebe iste, dogodki isti, vendar niso zabeleženi v teh njegovih zvezkih. Zdaj mi sklepamo, da je on delal neki zbor za nazaj in je potem popisoval te negative in jih urejal po tematikah. Ne? Ker ima, ne vem, tematike krajevne, potem turistovske, on imenuje, ne, izlete in tako naprej. Poleg teh steklenih iz prvega obdobja so pa zelo zanimivi tudi tele, to so pa nitratni negativi. Iz leta 1910, to je bilo pa Roman Jeruzalem, ki ga Matjaž omenil.
In on je takrat v bistvu zaradi te dolge poti, ki je bila pred njim, in si ne predstavljamo, kako bi on lahko s sabo nosil celo škatlo steklenih negativov, si je takrat vzhodil najbrž kamero in pa te nitratne negative. To so v bistvu plastični, ne, se pravi, iz, najbrž iz celega kovčka steklenih negativov je prišel na to, da je najbrž en tak pok nitratnih plastičnih negativov. Potem je pa drugo obdobje fotografije njegovo, v bistvu glede tehnične izvedbe, ne, so pa celuloidni negativi, to so pa, že trakovi, filmi na traku. To je pa obdobje od leta 30 naprej, se pravi od leta 31 do 40, oziroma ne vemo točno, do kdaj je fotografiral, še tudi kasneje je, ampak popisal je pa samo en del teh negativov, zelo sistematično, v popisu posnetkov od leta 37 do 40. Zdaj mi predvidevamo, glede na njegovo sistematičnost in tudi glede na to, da so vsi filmi od leta 31 do 40 oštevilčeni in označeni z letnicami, da je obstajal tudi podpis posnetkov od leta 31 do 37, vendar se je žal ni ohranil. Tukaj lahko vidite, tole je en primer negativa nitratnega, ki ga je imel seboj v Jeruzalemu. To smo potem kasneje za potrebe razstave dali v pasportu. Tukaj je primer steklenega negativa, na tem stojalo za steklene plošče. Takole pa zgledala zbirka pri obisku pri gospodu Šporelju, takole bilo urejeno po letnicah, po tekočih številkah škatl. In takole je imel pa gospod Šporelj že popis narejen, ki nas je čakal, da smo lahko vsebino si pregledali in je potem to tudi odstopil za uporabo. Ne. Zdaj, v bistvu, jaz se lahko pohvalim s tem, da sem tisti človek, ki je imel vseh teh več kot 10.000 negativov v rokah. Jaz sem to v bistvu pol leta skeniral in si lahko predstavljate, kakšno veselje v bistvu je, ko v bistvu na novo odkrivaš kakšne posnetke, ki jih najbrž že kar nekaj deset let noben ni videl. Ne? Ker Matjaž ima ohranjene pozitive, se pravi fotografije, ampak ne vse. Ne? Veliko je bilo samo negativov in ni vedel, sploh tudi on ne, kaj je gor. In potem, ko smo sproti, so se dogovarjali, sem hodil k njemu v Šmarco, mi je dal en nov paket negativov, sem odnesel v službo, sem poskeniral in ko sem mu jaz tiste CD-je dostavljal, ali pa je on prišel do mene, mislim, da se je bila kar oba podobnega, ali pa mogoče on še bolj zadovoljen kot jaz tam, s to vsebino posnetkov. Ne. Se pravi, drug del predstavljajo pa pozitivi, to so pa v bistvu fotografije, ki so razvite. Ne. Te fotografije je tudi sistematično urejal, delal je recimo pripravljal v obliki albumov določene tematike, takole jih je na začetku je ponovadi dal kakšen opis, recimo za vsa ta romanja, kamor je hodil, je napisal par strani opisa, ki je bil, kdaj, s kom in predvsem svoja čustva zraven. Potem je pa takole fotografije noter nalimo, ne, oziroma zataknil. In je kar nekaj teh dnevnikov ohranjenih, oziroma teh albumov, ki jim je potem še doma naredil škatle zaščitne, tako da je imel ovoj, ne, da se ni poškodovalo. Potem druga, ena taka simpatična oblika so tele zgibanke oziroma leporeti. Tudi vsebinsko zaključene celote, ki jih je skupaj zlepil in ponavadi odzad napisal še vsebino teh posnetkov. Ne? Tako da lahko si potem prijete tole malo bliže pogledati. Se pravi, pa še veliko gradiva je pa v kuvertah. Je pa tudi potem kasneje še Matjaž urejal to, je pa v kuvertah in so tudi neke celote z opisi na zadnjih straneh posnetkov. Ne? Recimo, in prav to je bogatstvo te zbirke, ne, da je zgledno dokumentirana, da je pisal si v zvezke vsaj te osnovne podatke, kraj, čas in vsebino.
Dosti krat je pa tudi svoj komentar napisal, recimo tle, v zadnjih vrstah najbolj slabši vidite. Tlele so možakari, ki gledajo betoniranje struge Ljubljanice. Na zadnji strani pa napisal Ljubljanski firbec ob poglabljanju Ljubljanice. Tako da je bil tudi iz takih komentarjev vidimo, da je bil zelo duhovit, pronicljiv. Se pravi, tukaj na naslednjem posnetku sta dva izmed fotoaparatov, ki jo je on uporabljal pri svojem delu. Ta levi je bil najbrž prvi ali pa eden prvih. Glede na izdelavo sklepamo, da je domače proizvodne. Ta je pa že malo kasnejši. Ta je bil še na steklene plošče. Ta je pa že kasnejši, iz 30-ih let podjetja Velta Perle. Ta je bil pa že na film. Ne? Poleg teh dveh jih je še nekaj več ohranjenih. Ne? Koliko je, štiri, petih. Ne? Ja. Zdaj njegovo fotografijo lahko v grobem nekako razdelimo na štiri večje sklope. Eno je portretna fotografija, kateri se je posvečal večinoma v začetnem obdobju. Ko je, kot smo že večkrat omenili, na podstrešju domače hiše si uredil atelje z naravno svetlobo, uporabljajo različna ozadja, različne žige za označevanje svojih fotografij, vidimo, ne? Se pravi Peter Naglič, fotograf, Šmarci prikalnik Okransko, potem tukaj je recimo fotografski atelir, potem A, se pravi atelir Peter Naglič, Šmarca. Tole recimo njegov oče, Jožef, uporabljal je vizitne formate, kabinetne formate, pa tudi večje. In v tem začetnem obdobju je on s fotografijo tudi nekaj služil. Se pravi, je tudi po naročilu fotografiral ljudi v ateljeju, pred hišo in tudi na teren, bi rekli, je šel. Se pravi, je tudi, če so ga poklicali, je prišel tudi na dom, tudi v dnevniku iz leta 1910 najdemo zapise, da je, ko je nekdo umrl, da so ga poklicali, če bi prišel pokojnika na parah še zadnjič poslikati. Ne? Tako da v tem obdobju nikoli pa, kot je že Matjaž rekel, pa ni živel od fotografije. Se pravi, se je ukvarjal bolj ljubiteljsko s tem, ne? Ker primarno je živel od četarstva. Potem naslednji tip fotografije, s katero se je tudi ukvarjal, je pokrajinska fotografija. Tudi to je, s tem tipom se je bolj ukvarjal v začetku, ker je nekako lahko sklepamo, ker je bil še mlajši, ni več hodil po hribih in tako naprej. Ne? Tle imamo tri posnetka čisto za vtis. Posnetek Velike planine, Kamniške Bistrce, še pred to kočo, ki jo danes poznamo. Ne? To je še ta stara turistovska koča. Tole recimo je pa pogled z Homškega zvonika proti Kamniku in Kamniškim Alpam. Ne? Tretji tip, oziroma tretja vrsta fotografije, ki ga je tudi precej zanimala, oziroma s katero se je ukvarjal, je arhitekturna fotografija. Veliko je hodil v Ljubljano zaradi svojih poti. Ne si bo to zaradi ščetarstva ali pa zaradi nabave fotografskih materialov. Veliko je hodil v Ljubljano in veliko je fotografiral, tisto obdobje se je v Ljubljani veliko prenavljalo, gradilo, tako da tukaj imamo samo par primerov. Majerjeva palača v Tromostovju, tole Baragovo semenišče oziroma današnji pionirski dom in akademski kolegi. Potem tukaj od spode je gradnja palače Slavija, to je današnje ministrstvo za notranje zadeve. Ta fotografija je tudi zanimiva, ker se vidi, kako so tukaj še pustili na pol hiše še stoji prejšnje, ne? Še niso podrli cele, se pravi. Tudi se vidi način gradnje tistega časa, kako so puščali še fasade bivših zgrab. Tudi na naslednji fotografiji vidimo, to je današnja Nama, takratnja palača Bata. In ravno tako vidimo, tukaj je bila Schellenburgova ulica, vidimo še polovica
hiše še stoji v bistvu. Ne. Najbrž so s tem prišparali na gradbenem odru, oziroma na ograji, ne da treba ograji. Potem je pa še en segment ustvarjanja njegovega, to je pa dokumentarna fotografija, ker v bistvu je največji delež bi lahko uvrstil pa v ta segment. Ne. Ena obsežna zbirka, ki je bila tudi predstavljena v knjigi mestnega muzeja, je obdobje prve svetovne vojne. Kot je omenil Matjaž, je imel Peter Narič, lahko rečemo, srečo, da ni šel na fronto, je ostal na Ljubljanskem gradu in je eno bogato serijo fotografij posnel iz obdobja prve svetovne vojne. Potem se je pa veliko tudi ukvarjal s fotografiranjem, oziroma veliko je obiskoval razne cerkvene slovesnosti in to fotografiral. Tle je samo posnetek evharističnega kongresa iz Ljubljane na štadionu, Plečnikovem štadionu. Je pa veliko fotografiral Romanja, se pravi, bil je na Šmarni gori, fotografiral na Višarjah, na Trsat je šel, v Brestanico, oziroma Slovenski Lurd, Sveto deželo, še bi lahko naštevali. Recimo, fotografiral je kar nekaj pogrebov dostojanstvenikov in pomembnih ljudi. Tukaj vidimo pogreb dr. Korošca leta 40. Fotografiral je tudi pogreb škofa Jegliča, Gnidovca. Tako da je kar en lep opus tudi fotografije, ki je pomembna za cerkveno zgodovino, oziroma za zgodovino cerkve na Slovenski. Tukaj dole recimo vidite pa eno fotografijo iz Kamnika, gradnja šole leta 40. Tukaj na kratko samo en seznam razstav, ki so že bile do sedaj. Ne? Prav kot je Matjaž omenil, 2007 je bila razstava Mestnega muzeja Ljubljana o prvi svetovni vojni, 2009 je bila razstava Medobčinskega muzeja Kamnik, potem je bilo 2013 pri nas v muzeju razstava, nekako bi rekli, pregledna razstava njegovega ustvarjanja od domačega kralja do Jeruzalema. Potem je bila tudi leta 2014 razstava našega kolega Marka Freliha Terra Sancta 1910 v Muzeju krščanstva na Slovenskem. Potem smo pa dvakrat gostovali z našo razstavo v knjižnici Cerknica in v Rovinju. Letos smo odprli razstavo o družinskem romanju v Šmarni gori in pa pred kratkim tudi podobe prve svetovne vojne v Ljubljani, to je pripravil Matjaž v zavodu svetega Stanislava, to še, asi še lahko ogledajo, je še odprta. Tudi ta na Šmarni gori je še odprta do marca naslednje leto. Plani pa bomo videli, ne? Če bo še kaj, bomo zadovoljni. Zdaj pa še nekaj fotografij, prav s temi prostori povezanih. Jaz sem pač šel čez to zbirko, ki jo poznam in sem malo pobrskal, tako da sem še nekaj fotografij zbral, ki najbrž vas bojo tudi zanimale. Se pravi, tole je iz leta 39, tole je iz leta 37, to je poslikava cerkve svetega Jakoba strani kamniškega slikarja Staneta Cudermana. Se vidi, kako je vse v odrih. Ne? Potem je tole notranjost cerkve leta 39, ko je že bila končana poslikava. Potem so tole jaslice leta 39. Levo je Božji grob leta 38. Desno je Lurški oltar leta 39. Tole recimo je nova maša Oskarja Hebala, patra Paulina. To je tale gospodič mladi. Tle noc smo mi prišli, ne? Prav tale stena nekam odveč, ne? Zdaj samo še na kratko. Zakaj je pomembna zbirka Petra Nagliča?
Predvsem je to bogat vir za proučevanje zgodovine začetka oziroma prve polovice 20. stoletja. Iz njegovih fotografij lahko dobimo vtis, kako so se kraji spreminjali v zgodovini. Lahko dobimo pogled v zgodovine cerkve na Slovenskem. Tudi veliko podatkov lahko dobimo o razvoju ščetarske obrti, kar bo še Andrej povedal. En velik opus obsega so prav ti posnetki gradbene prenove Ljubljane. Prva svetovna vojna je pomembna, Roman in Jeruzalem je tudi ena taka zelo fajn enota zaključena. Predvsem je pa, so pa njegove fotografije oziroma celotna zbirka pomembna zato, ker so sistematično urejene zadeve, ker je vzorno je dokumentirano, se pravi opremljeno s temi podatki, kar skozi muzealci govorimo, podatki, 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 kraj, čas, osebe. To je v bistvu, to da dodatno vrednost fotografijam, ker če imamo mi samo fotografije, pa ne vemo, kaj je gor, kdo je gor, kdaj, niso to vredne, ne? To, da, to je to, po moje strani. Muzeju in bom pač povedal nekaj o ščetarski obrti. Je že tako, da če več ljudi govori o isti osebnosti, se moramo seveda ponavljati. Tudi jaz se bom verjetno ponovil v kakšnem detajlu, ampak vsako stvar seveda različni ljudje različno gledajo in vidijo. Tako je tudi moj pogled na Petra Nagliča, vašega rojaka iz Špace, seveda specifično. Slišali smo, da je bil Peter Nagrič izredno zanimiva osebnost, da je bil fotograf, da je bil izredno veren človek, da je bil ljubitelj planin, veliko je planinarjev hodil po planinah, veliko je skratka tudi potoval, bil je izredno veren človek, skratka.
Iz vsega tega je nastal tudi ta opus fotografski. Se pravi, da je on lahko vse to, kar je doživljal v življenju, tudi spravil v vidno obliko, ki jo lahko sedaj mi občudujemo. Seveda tega izjemnega opusa ne bi bilo, če Peter Naglič ne bi imel tudi materialne osnove za to. Materialno osnovo pa je našel v ščetarski obrti. On seveda ni bil prvi, ki je začenil ščetarsko obrt. Bili so že tudi njegovi predniki, ki so pravzaprav bili krivi, da je tudi ta opus fotografski zdaj obelodanjen. Prvi zapisi o ščetarski obrti Nagličeve družine segajo nekje v drugo polovico 19. stoletja, ko je v registru obrtnikov Kamniške obrtne zadruge zapisan prvi Naglič, ki se je ukvarjal s to obrtjo. To je bil Egidij Naglič, ki ga vidite tukaj spodaj, upisan kot obrtnik 1874. leta. Vedenje o tej obrti seveda sem jaz črpal iz deloma iz članka gospoda Janeza Kumra, ki je naredil res izjemno razpravo, kajti on je bil tudi sin očeta, ki je delal pri Nagličevih in je bil zelo cenjen. Tako da je lahko pravzaprav iz prve roke zvedel, kakšne razmere in kako se je pri Nagličevih delalo. Torej, Egidij Naglič je bil prvi, ki je začenjal to obrt. Torej Naglič Egidij je imel 13 otrok iz svojega zakona in dva od teh otrok, dva sinova, sta bila potem kasneje tudi ščetanja. Eden je bil, ta prvi, ki je bil rojen 1845. leta, je bil Bartolomej Naglič, se pravi sin, ki se je leta 1874. poročil v Mengeš in tam leta 1881. ustanovil svojo ščetarsko obrt. Drugi sin, to je bil pa najmlajši sin, je bil pa sin Jožef, Naglič, o katerem smo pravzaprav že slišali danes, ki je svojo družico našel v tako rekoč bližnji vasi Marijo Peterlin iz Preseli in se z njo leta 82 poročil. No in v tem zakonu so se rodili potem trije otroci in sicer Peter, ki ga vidimo tukaj, to je bil najstarejši, potem je bila hči Ivana in pa sin Karol. No, ta dva sinova sta potem tudi nadaljevala očetovo obrt. Jožef Naglič je, se pravi, se učil s obrti ščetarske pri svojem očetu Egidiju. Bil je verjetno zelo nadarjen za to, za ta poklic, kajti že leta, že ko je bil 22 let star, je prevzel gospodarstvo svojega očeta. Se pravi, zelo praktično, zelo zgodaj je prevzel obrt, oziroma ne, niti ne obrt, ampak skratka ukvarjal se je s gospodarstvom njihove družine. No in leta 1888 je potem tudi on prevzel obrtno delo. Tukaj vidimo, kako je upisan v obrtnem registru z letnico 1888. No, Peter Naglič je z očetom potem zelo razvijal to obrt in
oziroma, pardon, Josip Lagrič, bil je, tukaj vidimo njegovo korespondenčno karto oziroma dopisnico, na kateri je na zadnji strani potem so lahko njegove stranke tudi naročale pri njem različne ščetke in druge izdelke. Josip Lagrič je že zelo zgodaj leta 1890 sezidal novo hišo, tukaj vidimo tole hišo v Šmarci, za katero pravi Janez Humber, da je bila za tiste čase izredno sodobna, nadstropna, z odprtim balkonom, z vodovodom in urejeno, skratko, kuhinjo, zelo sodobno urejeno. In v spodnjih prostorih, to se pravi tukaj spodaj, tukaj je bil na oni južna stran, je bil vhod, tukaj pa na desni strani je bila pa delavnica. Ta slika je sicer kasnejša iz po prvi svetovni vojni narejena, ker je to njihova kapelica bila. No. No, se pravi, tukaj so v bistvu v tej hiši opravljali to obrtno dejavnost ščetkarstva, vendar leta 1895 pa je Jožef kupil eno parcelo, okrog 100 metrov mogoče od te hiše, po tej cesti se je šlo in je ob enem potoku Mlinščici kupil eno parcelo, na kateri je postavil neko barako z vodnim kolesom in ta baraka je služila za delavnico za obdelavo lesa. No, kasneje seveda so Lagričevi zelo razvijali to obrt, širili, dozidavali različne stavbe za potrebe svoje obrti in tako je vedno se kaj prizidalo. Tukaj tale del je bil potem naknadno prizidan. Potem so seveda nastajale tudi druge stavbe v tem kompleksu. No, povedati moram to, da seveda je Peter Lagrič, ki je bil rojen 1883, kot smo že slišali, odraščal v družini, kjer se je nenehno srečeval s četrstvom. Tako je mu bilo kot najmlajšemu otroku usojeno, da bo prevzel ščetarstvo po očetu. No, leta 1898, kot vidimo, začel se učiti pri očetu in leta 1901 je postal ščetarski pomočnik, pomožni delavec, kot vidimo tukaj. No, zanimivo je to še ni pojasno, zakaj je tako, da je ta listina bila izdana še leta 1913. To ne vemo, zakaj je bilo tako pozno, ampak kakorkoli že, Peter je skozi v očetovi delavnici delal, oče mu je zelo, morajo imeti z očetom en zelo prijateljski odnos, kajti že prej smo videli, da mu je dovolil, da je nas podstrešil njihove hiše, naredil atelje. Oče mu pa je dovolil tudi, da je imel pravzaprav kar nekak svoj račun pri izdelavi teh ščetk. Ne? Se pravi, oče je imel svojega, on pa svojega. Tako da je to, kar je sin sam naredil, je lahko potem tudi investiral v nabavo fotografskega materiala in tako naprej. No, tukaj vidimo, kako je izgledala ta pisemska glava na papirju, kjer je Josip Lagrič in sin, se pravi tam okrog 1910. leta. Imel pa je Peter Lagrič tudi svojo glavo, kot vidimo, ne? Pisemsko, da je lahko te ščetke. Ne? Tukaj se vidi ta odnos, ta, bi rekel, zelo liberalen odnos med očetom in sinom, ne? Kar je bilo za tisti čas zelo nenavadno, po mojem mišljenju. No, Peter je potem tik pred prvo svetovno vojno obiskoval šel v Gradec in se je tam učil ščetarja pri pač avstrijskem obrtniku. 3 leta, kot vidimo, od julija 11 do septembra 14. No, potem je bila pa že kar prva svetovna vojna.
Petrov brat Karel je medtem z odliko naredil gimnazijo v Šentvidu in se po gimnaziji upisal na bogoslovje, ki ga je obiskoval med prvo svetovno vojno dve leti, vendar je potem nekako ugotovil, da to pa vendar ni študij, ki ga bi verjetno za celo življenje okupiral in je študij opustil. No, tukaj vidimo eden takšnih računov Petra, oziroma Josipa in Petra Nagliča, ko sta prodajala svoje izdelke. Trgovcu Ivanu Adamiču v Ljubljano. No, to je bil en pravzaprav vrvarski mojster, njegov sin je pa imel v Ljubljani trgovino s vrvarskimi in tudi ščetarskimi izdelki. Tukaj je en redko ohranjenih računov za njihove izdelke, za se pravi. Po ugotovitvah Janeza Humra naj bi med letoma 1911 in 1923 se tale kompleks kasnejše Nagličeve tovarne zelo razširil. Bili so zelo, bi rekel, inventivni, vedno so nekaj dogrejevali, tako vidimo tukaj, kako so tisto staro barako za lesno delavnico podrli. Tukaj je bilo mlinsko kolo, ki je gnalo pogonsko jermenice in se pravi transmisije za pogon teh žagarskih naprav. No, tukaj pa vidimo že, kako so kasneje dozidavali druge stvari, kot je na primer tale turbinska hišica, potem tukaj je eno takšno skladišče nadkrito za les in pa novo zgrajena stavba za tako imenovano ročno delavnico. Skratka, to je bil kar velik kompleks in temu primerno je bilo tudi število zaposlenih se povečevalo. Tam okrog leta, do leta 10 je bilo vse tako pravi Humar okrog 5 do 10, potem pa konec 20-ih, začetku 30-ih let, 35, ko je bila ta proizvodna njihova najbolj razvita, so jih imeli pa tudi do 30 in več. In zanimivo, da je približno ena tretjina bila moških zaposlenih in dve tretjini žensk. No, leta 1922 Josip Naglič umre, en mesec pred tem pa v bistvu z oporoko zapusti svoje podjetje, svojo delavnico obema sinovoma. Se pravi, med tem, ko je Karel Naglič zapustil semenišče, je odšel na Dunaj in potem kasneje tudi na Češko in se tam v bistvu upisal v tehnično akademijo. Ne vem zdaj točno, kaj je bio elektrotehnika, strojno, mislim, da je strojno. In se skratka ob očetovi smrti vrne nazaj domov in z bratom začneta voditi tole podjetje. Tukaj vidimo v registru obrtnikov kamniškega okraja, kako Naglič Peter in brat ustanovita oziroma se upišeta kot solastnika oziroma družabnika v tem ščetarskem podjetju. Ne, se pravi, oče umre v začetku junija, ona dva se pa že 14 dni zatem upišeta kot nadaljevalca te ščetarske proizvode, da ne bi seveda prišlo do kakšne škode, ne, pri takšni proizvodni je bilo nujno, da se je ta nadaljevala. No, to je sicer na kasnejših fotografij, tam verjetno iz leta 1929 ali pa še celo kasneje, vendar kaže na to, kako sta si oba dva brata potem dala narediti napisno tablo, brata Naglič, tovarna Ščet in Čopičev.
kmalu po očetovi smrti je nastal spor za izkoriščanje vodne sile, ne, tukaj je bila bleščica, ki je tekla na eni strani ob delavnici, lesni delavnici Nagličevi in na drugi strani ob kovačiji Jermanovi. Jerman je potem oporekal pravico do izrabe vode Nagličevi, vendar je v tem sporu, ki se je potem nadaljeval tudi na sodišču, prišlo do tega, da so Nagličevi vendar dobili eno četrtino vodne energije v uporabo. Tako so potem leta 26 naredili, zregulirali to strugo in tukaj vidite, da gre poseben kanal, ki je približno četrtino tega preseka struge, ki je bil, pardon, ki je bil namenjen za dotok vode do turbine, Francisove turbine, ki so jo začeli postavljati v maju leta 27. Že kakšne pol leta prej so začeli pri tukaj izkopavati tale strugo in potem so tukaj tudi že vgradili to turbino. V naslednjem letu 27, v maju, ko je bilo verjetno seveda zime konec in so bile razmere za gradno ugodne, so pa potem to strugo dokončno uredili. No in tukaj vidimo potem, kako je tlele tukaj ta zapornica v bistvu regulirala dotok te mleščice na Francisovo turbino. Francisova turbina je pravzaprav poganjala vse stroje, ki so bili na tej strani tega kompleksa tovarniškega. Na drugi strani, kjer je bila zgrajena lopa za les in pa v ročni delavnici, je pa stroje poganjala elektrika. No, Nagličevi so bili prvotno odvisni glede lesa od drugih obrtnikov. Tako jim je, da se ne morem spomniti, kdo točno, ampak iz Šmarce jim je en menda žagal les. Oni so ga pa potem v ročni delavnici naprej obdelovali v te uporabne deščice za izdelavo ščetk. No, oni so potem si prizadevali, da bi si postavili tudi svoj gater, se pravi žago, kjer so lahko hlode razžagali in to so tudi naknadno naredili, vendar ta gater ni poganjala voda, ampak elektrika iz elektrarne v Šmarci. No, tako je izgledal okoli leta 28 ta kompleks. Se pravi, tukaj vidimo prvotno delavnico lesno, potem pa še druge, tukaj je bila pralnica, sušilnica, potem je bila to turbinska hiša, žaga z lopo in pa ročna delavnica, v kateri so potem tudi strojili. Ne? No, pred tem prostorom, tukaj, kjer vidite, kjer je zdaj še prazno, je pa leto kasneje nastala Karlova hiša. No, tukaj vidimo še en posnetek detajlov te tovarne. Tukaj pa vidimo že Karlovo hišo, ki jo je zgradil na pač tem kompleksu. Zelo blizu tovarne, se pravi. Nagličevi so seveda svojo proizvodno propagirali v različnih časopisih in pa raznih adresarjih in tukaj imamo adresar iz leta 1933, kjer so bile tudi druge tovarne potem in razni obrtniki noter navedeni. In tukaj vidimo, ne, kako, kaj je ta tovarna krtač pravzaprav izdelovala. Naprimer vse vrste krtač, živnate in konjske ščetke, ribarice, likarice, blatarice za obleko in navadnega in tako naprej, skratka,
Njihova posebnost je bila tudi neka tako imenovana rekord metla, ki jo bomo tudi videli kasneje. No, tukaj vidite, je Peter Naglič fotografiral njihove izdelke, se pravi pestne, čopiče, to so tudi neke vrste čopiči za, z nasadilom in pa pleskarski čopiči, tako imenovane šajbe. Potem ščetke za gospodinstvo, to so različne vrste ribaric, se pravi, ko so ribali po tleh, včasih se je ribalo, zdaj se ne več, tam mladi ne vejo, kaj so to ribarice. Potem so imeli za butarice iz posebnih takšnih korenin narejene za čiščenje posode, danes imamo razne gobice, ne? In pa seveda tudi najrazličnejše krtače, blatarice recimo, potem za obleko, potem so bile to mazalice za, na, za čevlje, potem ročne ščetke in pa tako imenovane konjske ščetke. Ne? No, tukaj je še nekaj takšnih primerkov, no in tukaj vidimo to znano rekord metlo. Delali so tudi ščetke za industrijo, tukaj vidimo za mlinsko industrijo, za te že vačne mline, to so posebne ščetke za čiščenje sit, ki so se vozile po teh sitih in na ta način potem moko presajavale. Potem je to ščetka za mlinarska ščetka in pa omelo, čisto navadno, neko osobno omelo. No, ohranjenih je, Matjaž Šporar je ohranil nekaj tih predmetov tudi v materialni obliki. No, tukaj vidimo ščetke za obleko Petra Nagliča, ne, PN, in pa Marije Naglič. Potem je tole ščetka za čiščenje dimniških tuljav, mazalica, potem blatarica, to pa ne vem točno, kaj, za kaj se je uporabljalo. Skratka, vse te zadeve, se pravi, vsi številni ti izdelki so imeli svojo proizvodno specifikacijo. In Peter Naglič je zelo skrbno vodil vse te dokumentacije glede tega. Tukaj vidimo recimo ščetke za obleko, ne? Jo je narisal, potem je točno specificiral, koliko različnih ščetin, kakšne vrste ščetin, koliko gramov, koliko deščic, koliko ima luken deščica in tako naprej, in koliko je poraba, koliko časa je porabil delavec, recimo, da je naredil določeno ščetko. Recimo tukaj imamo neko omelo, ki ga vidite tukaj v risbi, tukaj je pa v sliki. Ne? In tukaj vidite, ne, koliko je bil les, je bil 2 dinarja, žiba in tako naprej, razni postopki in na konc je bil ena ščetka oziroma eno omelce tok. Tukaj pa vidimo, kako so njegovi delavci, Loboda, Jerman, Kuhar, Drmal, Vidmar, Koželj in tako naprej, koliko so porabili materijala za takšno omelce. Tukaj vidite 60 gramov, eno imamo več, eno imamo in tako skratka. In že takrat so normirali, bi rekel, delo in pa materijal, ne, kar je bilo seveda nujno. To je kolektiv Nagličeve tovarne, tukaj vidimo približno to moška zasedba, tukaj se pravi eno tretjino moške zasedbe, 2/3 ženske zasedbe. Tukaj imamo oba dva brata, tale je Karel, potem je Peter in pa Karel Humar, ki je bil ta glavni, bi rekel, mehanik in se pravi vaš tast. Tehnični direktor. Skratka, tudi je zelo, zelo cenjena osebnost. Nagličevi seveda niso proizvajali samo v svoji tovarni, ampak so dajali zaslužek tudi posameznikom po okoliških vaseh. In tukaj imamo primerek enega, je rekel, verjetno kmeta, tukaj ne vemo, kdo bi to bil, mogoče bo od vas kdo vedel, ki je na takšno, je rekel, vrtalko na lok
delal v te dilce, kot so rekli, luknje. Ne? Najprej se je na takšno dilco z posebnim, s posebno šablono se je naneslo veliko saje, da se je potem skozi tiste luknjice so se odtisnile sledi na, na tej deščici, potem so se pa po tistih sledeh zvrtali luknjice. No, in ta možakar tukaj to dela na roko, potem bomo videli tudi, kako gre to strojno. No, na hitro, če pogledamo še, kako je bilo s dobavo tega materiala, tukaj vidimo, da je seveda šlo vse z nekako konjsko vprego. V glavnem so iz Homske železniške postaje vozili material z vozovi, tukaj so bale različnega tujega, bi rekel, tujerodnega materiala za izdelavo ščet, zlasti ribaric, to so bile različne, bi rekel, korenine eksotičnih dreves ali pa agave ali pa, mislim, vlakna, agave in tako naprej. No, tukaj vidimo, kako delavki nalagata že izgotovljene ščetke, ki so jih dali v vreče na voz in so jih tako transportirali potem do trgovcev, kot na primer pri Krisperju v Ljubljani, kjer so na dvorišče pripeljali cel voz ščetk, da je potem to šlo v promet. Tukaj vidimo, kako neke detajle, recimo v proizvodni teh izdelkov, tukaj sušijo oprane ščetine ali pa tudi konjsko žimo. Tukaj pa delavke iz teh veliko agavinih vlaken potem razrezuje na določeno dolžino, ki je bila potrebna za izdelavo izdelkov ščetarskih. No, to je pogled v takšno ročno delavnico. V ozadju je stroj za sortiranje ščetin. To so, mislim, pomembno je namreč, da recimo ščetine pri zlasti pri čopičih, da gre vedno, da je konica ščetine na eni strani, bi rekel, osnova oziroma ta debelejši kost pa na drugi strani. No? In to se je s takšno mašino tudi lahko doseglo, da se potem so se tudi mešali različne vrste ščetine za recimo neke ščetke, ni bila samo ena ščetina, ampak so bile različne ščetine, malo trše ali pa mehkejše, pač kakor je specifikacija proizvodna zahtevala. Tukaj vidimo tole lesno delavnico, no in en zelo lep posnetek, kako, kaj vse so delali, tukaj so žagali dilce, tukaj je potem Peter Naglič verjetno stružil neke ročaje za omela ali pa velikaj. In tukaj zadaj je bil Janez Kočar, ki je vrtal te dilce. Zdaj, pri tem poslu se bila seveda tudi je bila družina zelo upeta. Tukaj vidimo obe hčerki Petra Nagliča in pa njegovo ženo, soprogo, ki razvrščajo, se pravi, te nasadila za metle in pa zlagajo dilce za ščetke, da se je les posušil. V glavnem so uporabljali bukov les, seveda za kakšne bolj imenite ščetke, pa tudi bolj plemenite lesove, kot je recimo oreh ali pa češnja in tako naprej. Tiste so ponavadi tudi potem lakirali. No, tukaj vidimo Petra Nagliča, kako izdeluje šablono, ne, za prej omenjene, ko sem vam rekel, da so s to šablono določili pozicije lukenc na teh osnovah lesnih. No, in tukaj kako potem te osnove, tukaj so takšne, se pravi, tukaj gore je bilo narisano in potem je po teh izrisanih točkah tale zvrto lukne. Ne. In te lukne so potem ustavljali ščetine. Tukaj vidimo na primer strojno izdelovanje ščetk, seveda to je bila že za tisti čas najbolj sodobna
proizvodna, način izdelave, to so bile nemški stroji, ki so seveda tudi lahko proizvajali zelo velike količine različnega ščetarskih izdelkov. No, tukaj je pa delovka, ki se trudi z izdelavo tako imenovane rekord metle, ki je bila najboljša in najtrpežnejša metla sedanjosti. Tako so napisali. No, tukaj vidimo spet, ko je bilo seveda vreme prijetno in je bilo poletje, da se niso noter drenali v delavnici, so tele mize postavili pred ročno delavnico, tako da so ženske lažje zadihale in so potem tudi verjetno bolj veselo delale. No, tukaj vidite, kako šivajo tele, ker te ščetine so bile zelo dolge, te, ne, je bilo treba tukaj utrditi metlo in so potem šivale. To so izredno dragoceni, moram reči, posnetki, ki jih pravzaprav ni, jaz sem se s tem ukvarjal, ampak nisem nikjer še videl, tako da raziskovalci Nagličeve fotografske dediščine bodo imeli še desetletja veliko dela in pa zanimivih ugotovitev, če bodo hotli, to res izkoristiti do konca. Tukaj vidimo, da je Naglič delal tudi za industrijo, to je ena takšna industrijska ščetka, zelo nenavadna, ne vemo zakaj, mogoče za tekstilno industrijo ali pa tudi kakšno mlinarstvo. Tudi to je en pogled v delavnico. In pa spet v en del, zelo zanimiv del ščetarske proizvodne, ko delavke smolijo, tako imenovano smolijo, šope šetin, se pravi, pomakajo jih v vrelo smolo in jih potem vtikajo v te luknjice, ki so na lesu, ne? Tako da se je potem formiral čopič. No, potem je bilo treba seveda te ščetke še, ščetine pobrusiti oziroma spraviti na enako dolžino, to se je s posebnim strojem naredilo in tukaj vidimo Petra Nagliča, kako dela brusi oziroma te konjske ščetke. No, tukaj gre za lakiranje boljših ščet, verjetno iz češnjevega lesa in boljših ščetin. In pa Peter Naglič, ki pač v svoji pisarni dela evidenco svoje, ne vemo kaj dela, ali mogoče evidenco svojih fotografij ali pa specifikacijo ščetk. Ne. Jaz bi rad samo še to povedal, ne, da je vse njegovo življenje bilo res zelo pestro in nenavadno. Ne. In da je bila ta ščetarska proizvodna osnova za vse njegove veliko obstranske in ljubiteljske dejavnosti. Ne, tako je leta 1807, ko je pisal o Lurdu, na prvi strani napisal približno takole, ne, da si je vedno želel videti te svete kraje. In ti jih ni mogel videti, če ne bi imel denarja. Ne. In to je bil seveda problem, ker ti to je stalo. Ne. Iti v svetu deželo ali pa v Lurd je bilo kar dosti denarja. Pravi, in molil sem k sveti Mariji Devici, da bi se mi ta želja uresničila. Ne. In je rekel, in glej, res se mi je. Ne. Pravi, konjske ščetke se zelo redko v veliki množini prodajo. Ampak takrat je tako naneslo, ne, najbolj tudi z Božjo pomočjo, da sem jih prodal veliko množino in tako dolgo denar, da sem lahko šel na romanje v Lurd. Potem je leta 10, ko je pisal v svojem dnevniku, ki ga je vodil skozi celo leto, je recimo prav zanimivo, pravi, skoraj da vsak dan se je odpravil od doma na Homc v cerkvo k naši, zelo zgodaj zjutraj. Pravi, vedno je začenil pri maši na Homcu, ne, in potem pa naprej.
danes sem žal vodilce za in tako naprej. Skratka, izredno bogato gradivo, za katerega smo Matjažu seveda hvaležni, da nam ga je odstopil seveda v digitalni obliki tudi našemu muzeju in da ga bomo lahko še dolga leta izkoriščali v veliko dobrobit na sosed. Hvala. Hvala. Hvalimo našim govornikom in seveda našemu glasbeniku. Imate prosim kakšno vprašanje ali pa kakšen dodatek? Prosim? Ne, ne, neč več. Po vojni je se prekina oziroma ugasnila. Sedaj, mislim, da veliko ščetarje je pa v Mostah. Tam so še recimo tisti, so tudi napisali Rebol in to, ta imena. Ti ščetarji so pa še v Mostah. Tukaj pa ne več. Prosim, imate še kakšne vprašanje, pa kakšne dodatek. Prosim. Za besede. Mene zanima, kako je zadnjih 20 let svojega življenja preživel gospod Peter Nagel iz vidika fotografije in pa vsega tega, svoje dejavnosti. Sam nekako leta 40. Ko je, ja. Glavna fotografija je nekak do leta 40. Je se pojavila uganka, zakaj je do takrat. Izvoljno se je to fotografiranje več ali manj prekinilo, obstaja sicer še nekaj posnetkov, ampak prav veliko pa ne. Nobenega zapisa ni, da bi kakorkoli nakazoval, zakaj pač je ta njegova aktivnost ugasnila. Zvojno. Še prosim. Ja pa Šmorčani, a Šmorčani še znate že dopolniti. Sprvali. Ne, prevojni po vojni ni bilo tako. Do 57. Ja, do 57. Ja, 8. Še meni so tja, da je bil kot skuzen zdravnika, razumeš? Ja, vse je zvorni, ne? Jaz sem nekako zvorni. Oper predvežil nekakje roko in so prv vorni vrh, ne mi so zvorni. Če ne, potem prosim... Zdaj so zelo kvalitični. Jaz bi se v imenu društva svetega Jakoba zahvalil našim predavateljem, in vam izročam eno spominsko kamniški zbornik, v katerem je tudi članek znotar od Nagliča. Spomine današnje srečanje. Hvala lepa. Hvala lepa vam. Najlepša hvala, res vsem. Tudi vam, Tomaši. Ne tudi, ampak zaradi tega, ker na obrti pravzaprav nekako že zelo, zelo pozabljamo. Nega takvega posebneža, kot je Peter Nagel, pa seveda se je res vredno spomniti. In res pa je, da je za vsakega takvega človeka iz zgodovine zelo pomembno, da ga nekdo, kot se danes reče, promovira. In to delo, to veliko delo, danes upravlja gospod Matjaž. In jaz mislim, da je prav tako. Hvala lepo sem. Potem se še vabim na klepet, tam ne zunaj. Vsi naši predavatelji nam bodo na voljo, pa lahko še kaj vprašate, lahko še kaj dopolnite. Hvala vam.